Danes pa tlepo Ljubljan gužvam s telem papirjem. Ne bolj da jo dam v cvren, se imam tako cel kap diva. Še dalje sledolit počvakam, pa grem pa raj dam na polje, tam ni gužve pa semaforjev. Če bi še rad brazde glihat, pa če nimaš doma šine, lahko tudi brane ponucaš. Tako da jem še zdajle jesenske brazde poglihat, oziroma ta zgornjo plast zemlje, pa da mu vidimo, kako to brane naredejo. Sicer kakšen bo rekel, da je to škoda nafte, ampak glej, pa pa jaz vem. Saj tok, da vidimo, če je okej bolj, pa kako to deva, kako to gre. Naj bi pa pojmo bolj vlago zadržali v zemlji noter, to naj bi bil plus. Pa lažji pojem obdeluješ naprej, a ne? Spet bomo denesel na branah. Juhu! A veš, da sem včer videl eno ful dobro mrho. V Ljubljan prši stik je eno duškano dekle. Nekako pa izpigla. Se nekaj kar naredi, no. Musim pa skozi eno kanjo za družbo. Se še kar tam nedolj, ne vem, če se vidi, ampak... Če jaz potegnem, pa kakšna mrš vam pride, pa jo hitr kanjo jame. Skode, imam kar pestro, no. Nekako takole zgleda brana, če se me delam, ustaviš. Pač, tamle spredje se ima oba še pa naprej poriva. Me tele lukne not, oziroma brazde, ako bi temu rekel. Tako da jih zapila, evo ti razliko. Tale konc je popeglan, ta pa ne. In takole nekak zgleda, razlika. Tale je skor taka, kada bi jo sfrezal. Sam je čist pod vrhama, ne. Ene 7 na uro sem šel, malo te ruka not, malo se kadi. Traktor tudi kar ve, da mora nekaj pelat zadej. Pomokram se preveč baše, tako da je tam pregmajen, ki sem mu mokro, sem čuraj kar malo bolj zdvigneno, lih tako, da je malo potegnil. Tale posuham gre pa fajn, se vidi, no, da je kar dober narjen, po mojem. Koliko bo pa haskal tega, to pa ne vem, to ne pa en pove, ki je to že delal. Imamo več izkušenj, jaz to prvo divam. Evo, eno dol, naprej, videmo. Veš, takole se majkam se spredi baše, ampak sej to je prav, zato da je pa tiste rupne zapila. Kva pa sem tole en rajkel vam potegnil ga. To je vren konc, je težak kot pes. Kje pa je tukaj, mar spadaš? Čiu! Kolej, fan, če poj tole malo dolj spucaš še, kva? Za sivo šaj trgo zemlje sem dam pripelovojga.